To je ena najlepših nagrad ali pa priznanj, ki smo jih bili deležni kot Hiša Denk, ker pač ni to en sam posameznik, ampak pač družina, sodelavci in pač lokalna podpora, ne, brez katere pač ne bi bilo to, kar je danes. Ne. Imate pa zagotovo še načrte s Hišo Denk, še kaj ustvariti, še kaj narediti? Ja, priti do pokojnine. Ne, Jezus, ja, če ne greš časom, greš časom. Vede, tak da, ja, se še upamo, da bomo še kaj naredili. No, tak da, ne.